Band.
igramo v bendu. Ja, ja pa sem vsak bend igra, drugače ne bi zdal CD-ja, ne? Pa, a me ti zafrkavaš ali kaj? Najprej nas kličeš, da bi rad, da špilamo tlele na tvoji otvoritvi, zdaj pa nič, ali kaj? Maš prav, ej! Sorry, jaz sem čist pozabil! Kaj? Hitro CD z roke, tako ja, pa hitro eno že špilaj, prej ali gdje pridejo. Čudno, da jih že naj. Še malo pospravim tlele. Stop.
Kaj pa je zdaj kaj drugo? Micka, kaj se? Oh, kaj pa je zdaj? Lahko pa kakšna prišla, ne? Pol dolgo nalo pa že treba, res dolgo. O, dobrodan! Dobrodan! Šefe, daj nam eno kjelarco, prosim, pokličem. Kako prosim? Kjer? O, čakaj, tu me bo pa velika pomota. Tule je pa specializirana prodajalna CD-ju. Kaj? Štacuna! Košna štacuna? Specializirana! O, daj! Kaj so pa zelo te staro štarijo naredile? Lepo te prosim, no. Pajde pa gremo, daj, jo, pač. Ali kar da vidno, le, imamo, kaj ste že kleno, imamo musko vseh starostnih, za vse starostne skupine, no. Pa ne bi malo pogledala, pogledajte kuk CD-ju, no. Imaš kaj od Miheliča ali pa Žvendrata? Tega pa najmam. Ah, kuna, pola imaš več. Pa jo, daj. Jo, no, ali pa kaj druzga, no, kaj romantičnega mogoče, ali pa za darilu, ali pa. Romantično. Kaj najma tvoja žena dela svoj stan? Ujau, baraj se. Či se pozovu? Kupa ti vajš, koliko je z doma moja, roj sem tam. Jo, ne, tu treba zdaj rajše, daj ti romantik, ono, koj se rekel, da imaš. Ja, ja, imam, kuk je pa stara tvoja žena? Ja, stara. Kaj sem se prvo očem na mlada, zdaj pa kukar je pač. Pa rada pliješe? Pliješe, vajš ne pliješe. Pa je izobražena. Ja, no, pa. Lej, salsa bo ta prava. Salsa! Oj, pa je tu zelo ansambl. Ma, najma vjeze, da jo, da je treba tu zvitati. Tule bo pa 25 evrov. Tulku! Ja, ne gre drgač. Bo, me bo šel pekal. Najmo za nazaj, drugiš. Dobro grijemo zdaj. Možemo ponoviti naslednjič. No, mogoče boš drugeč tu. Može, Julio. Adio. Adio. Kaj mi gre dobro? Prva ura, prva stranka. Kaj še bo? Mega.
Halo, šefe, reklamacija! O, kakva reklamacija? Kozma vam predobu za jednu kasetu. Ka pa i na robe? Pa tu ne poše nekomar. Kuk ne poše, ja, sve u rijede. Jes nema mjesta o kasetar, pa tu ma ne gre u kasetu. Od... A ja, kaseta. Gospod, vete kaj? Sam razmanike, mom te koji zrihnu! Gospod, a mate kaj tazga doma? Eno mene nočno morce špila tako lej. No, pa takle zgore imate en prostor takle za tako vašo kaseto, ko se reče CD. Toke mehanizacije pa najma. Najmate? Ja. Pa ne preostane druzga, kuda še tule vzamete, no. Jo, kupa košto tu? Zdaj ke nujno 52 evrov. Dajte bom mir, prebojte. Okej. 56 evrov. Sem spet najvan drobiža. Pa kako ne spet? O, se bo bodo med dva še videla, oš ti. Ne mogoče boš drugo zdobo. Radio, doktor, imate samo jedan.
Ja. Še ta ena ne štima. A vzemi, gospod. Ne, ne, v redu, v redu. Gospod, lejte, sej, če želite poslušati glasbo, ne, lahko poslušate tudi preko slušalk. A se da? Ja, ja. Pa ne štimate. A bi? Ja, ja, bi. Kaj pa? Izmislite si. No, čist vseeno vam je. Totalno. Skoraj. Pa naj bo tole, no. Še en intelektualc vas, svakot, sva že dva! Ja,
se pa ukvarjate? Pa s čim se ukvarjam? Zbiram kovance. Numizmati! Ja? Končno človek mi je imel za človeka. Ne morem verjeti. Do zdaj so mi vsi klicali berač, klošar, potepuh, ma vse sorte. Še mati mi ni nič mirgala, mi je imala za nič. Ampak zdaj, zdaj se pa prav predstavljam v zibelki, pa me gleda mati, s tistem pogledom. No mi z mati kaj bo. Daj, da meni kaj manjka. Vse je okej. Ne nač ne manjka. Pa se to vse zgodilo že zgodaj zjutraj. Kaj vam ni jasno? Sem bil v parku, sem vse videl. A čeprav se niste nič ukradli. Ampak zamjera ta je iz moje strani. Veste zakaj? Ko sem tako hitro speljala, da sem mi kar cajtega odpihljena. Okej. Ste pripričani, da je vse pod kontrolom? Ja, meni nič ne manjka, ne? Okej. Potem se vam z družbe si malo prevečujemo za vdor. Želim lep dan še naprej, upam, da vam nismo povzročili kakšne neušečnosti. Pa, tole bo 25 evrov. 25 evrov? Ja, fante, ne se zezat, ne? Kje je tle pravica? Čau. Ja, pazi, vse je okej. Čudno. Sem se prav vdahnil. Tale akcija mi je kar prepihala. Imate kje WC? Slučajno? WC, WC, WC je pa tamle. Ste zihar? Ja, tam. Oho, kaj pa tu za me? Pošiljka! Ma, koliko je dolg čas te trgovine, če naj nobenega noter. Ma, se sem prodajalec sedel, sem on kareno zašpilo. Aj, malo špila, ne? Thank you.
boli, ko tebi krvali. Tako življenje je. A zdaj so znanci de in de, sprašujejo se, kaj mi je, da sem drugačna, kot si ljudi. Tako življenje. Skrbu. Jo, veš, ne bom.
Nemce. Saj po nemški se bom pa že zmanjil, saj se že celo življenje nemški naučil.
Dobro dan, gospodična. A vam kaj pokažem? To vam drugače. Inšpektorca. O, groza! Tako je. Živa. Živa sem sicer. Živa groza, me veseli. Vidim, da ste mi pričakovali. Ne, ne, se drugače imam bolj pospravljeno. Hoste čaj. Mogoče kavo, piškote. Lejte, daj vsetke se, malo zmatrani izgledate. Ne, hvala. Kje imate dovoljenje za odprtje trgovine? Pokažite mi ga. Tole. Aha, tole je ustrezno. Pa pogleva še vaše prostore. Predvsem sanitarje me zanimajo. Da odzamem dorčna tistača. A ja, vete, mislite, ne priporočam. No, kje je? Tamle. Groza! Kaj je to? Kaj vi mislite, da ste? To ni nič, čistoča na nuli. Tole bo velika kazen. 2000 evrov. Ne, pa še le začeti karijere. No, ne, jokajte mi zdaj tule. Pravila so zato, da jih upoštevamo. Kaj če bi mi vi pokazal raje še vaše CD-je? Da preverim, če ni kaj ponarejeno. Ne, samo originale prodajam. No, tukaj so hrvaške, hrvaške popularne, tukaj je slovenska domača goveja muzika, tukaj pa slovenska popularna glasba. CD-je odmojte sebe! Ja, sem je original, ja, če čisto pakiran. Vidim ja. To je glas v moje mladosti, veste. Tako glasno sem jaz poslušala, ko sem bila mlada. Kako so bili tu lepi časi. Ja, ko bo vi vedel, ko pa sem mogla pa v Ljubljano študirati in sem tam ostala zaradi službe. In tako sem ratala sama. Osamljena. Joj, deleč to se domača. No, saj ne more biti to hudo. Sigurno se vam je v življenju tudi kaj bi ga zbudilo. Gledajte, kako fajn službo imate. Pa v Ljubljani živite. Tam se sigurno skus kaj fajn dogaja za tako lepo punco, ko ste vi. A mislite? Ja. Kako ste vi prijazen. Ja. Kaj je vam krune? Ja, da sem malo lačna. Ampak to izmeri tako, kaj se spomnim na domače. Veste kaj? Vas je spiram na eno fajn večerjo, vi pa tisto malo kazen pravi pozabite, no? A to pa ne. Dajte, no, pa še tale CD-je od Majde sebe vam dam zraven. Kaj glih Majde sebe, pa naj bo. Ampak to ste vajo, da jaz sem znam kitajsko hrano. Tu pa tle naj problem, se imamo kitajsko tudi tam ne zraven. Ja, se kjer pa idimo, no? Počakajte me še, da jaz trgovino zaklenem, no? Še sreča, da sem zdaj kaj prodal. Pa to bo dovolj za večerjo. Za kozen sigurno naj. Izvolite.
Pa evo, svaki dan isto, pucam, pucam, pa opet se isto mazano, gledajte kak šmre. Ne vedi se kaj ljudje ne pucaju svoje ščele oko stopi u trgovinu. Vam pravim da nije mene, ta trgovina jutri propale. Sam, pod zemkom moli vela druga, prevozi
se zaključ dogodivščina v naši prodajalni, ki je postala neko družavno središče kraja. Jaz sem vam gostil živel, glasbeni mineštri in doma želim še lep večer naprej. No, Mateja se nima za skrila, ampak bi jo kar zakova, ker brez nje glasbeni mineštri res ni bilo, ker je pač ona naša scenaristka in koordinatorka in vse. Tako da še enkrat največje pravi za Matejo. Pa tudi ne bilo brez super igralske ekipe, ki so pomagali pri vsem in tudi brez super glasbenih točk in naših današnjih glasbenih gostov. Tako da še ena pravza za ekipo.